Po Ljubljani smo se pravkar zapeljali z avtobusom, ki ga poganja vodik. No in prav o tej vrsti pogona pogosto govorimo, ko želimo očistiti mestni promet. Namreč v našem dosedanjem raziskovanju smo izvedeli, da bi za ljubljansko floto mestnih avtobusov na dan potrebovali kar 80.000 kWh energije. To v primeru klasičnih baterijskih električnih vozil prinaša velike obremenitve za električno omrežje, ponudnika prevozov pa obremenjujejo tudi infrastruktura ter časi polnjenja ogromnih baterij, ki posamezna vozila za dalj časa izločijo iz prometa in s tem večajo stroške. No, to pa nas pripelje do vodika, ki teh problemov nima. Ampak kljub temu, da je vodik najbolj razširjen element v naravi, vodikovih vozil ni skoraj še nikjer. Potrebno bo torej preiti od besed k dejanjem. Z moje strani najbolj pomemben je, da smo pripeljali tehnologijo na ljubljanske ulice. Se pravi, da nismo organizirali novinarske konference na 10 prosojnicah prikazali sposobnosti vodikovih avtobusov, ampak ga dali dejansko v test. Po mojih informacijah v teh prvih 2 dneh testa so rezultati celo boljši od tega, kar trdimo v specifikacijah, se pravi, doseg je celo daljši, okrog 500 km. Včeraj smo tudi prezentirali polnjenje tega avtobusa, ki je dejansko 10 minut. Skratka, vodikova tehnologija napram baterijskim električnim vozilom ali vozilom na plin ima kar nekaj prednosti. Vodik nam omogoča, da lahko še naprej delujemo na istem načinu kot sedaj. Se pravi, praktično skoraj nobene prilagoditve trenutnega modela vodenja niso potrebne. Polnjenje vodikovega avtobusa traja nekje 10 do 15 minut, kar je tudi morda velika razlika napram električnim avtobusom, kjer pa je polnjenje bistveno drugačne, ker so potrebni zelo dolgi časi in se moramo temu tudi potem mi kot izvajalec prevozov prilagoditi, da je vozilo recimo vsaj 6 ur v sami remizi, kjer se lahko potem polni. Naše glavno vprašanje je, kako zgraditi zeleni mobilnostni ekosistem. In kot kaže, bi lahko pot pokazala prav takšna velika vozila. Ampak na začetku bodo vsekakor potrebne težke odločitve in velike investicije. Vemo, da vse zelene tehnologije so trenutno pri uvajanju dražje. In zdaj, če gledamo na primeru javnega potniškega prometa, mi povečanje stroška prevoza ne moramo prevaliti na uporabnike, ker bi s tem zmanjšali dostopnost javnega potniškega prometa, kar pa je popolnoma v nasprotju z cilji povečevanja potniškega prometa. Tako da je zelo pomembno, da najdemo, da zapolnimo to v prvi vrsti finančno vrzel, se pravi, da ključni deležniki, vključno z državo, tukaj stopimo skupaj in najdemo ta manko finančnih sredstev, ter pa seveda, da se vzpostavi tudi ustrezna infrastruktura za polnjenje teh vozil. Jaz sem se enkrat pošalil, da avtoceste ne gradimo avtomobilisti, mi dajemo vozila na avtocesto. Avtocesto običajno gradi država, z nekim razlogom. A je to investicija, je to strošek, je stvar, z katere perspektive gledate. In podobno je tukaj. Kar se lahko naučimo iz zapeljave električnih vozil, da smo skušali električne vozila pripeljati z osebnimi vozili, kar pomeni zelo razpršeno infrastrukturo. Pri vodiku mi predvsem stavimo na avtobusne prevoznike, mogoče jutri tovornjakarje, se pravi na težki promet, kjer imate pa lahko v enem ozkem okolju z eno polnilno postajo pokrijete mogoče 50-100 avtobusov in to je pa že zelo dober poslovni model. Ne rabite investirati v 100 polnilnic po Sloveniji, pa še zmeraj bomo uporabniki rekli, joj, to se mi ne splača, ker imam najbližjo 20 km od moje hiše. V Ljubljani že stoji in obratuje polnilnica, ki lahko z vodikom redno oskrbuje floto nekaj 10 avtobusov. Vendar, kot smo izvedeli, ta rešitev še ni tista prava. Naš dolgoročni cilj je seveda, da mestni promet očistimo v popolnosti. Prava rešitev je, da namesto tega trailerja, s katerim pripeljemo vodik iz ene od sosednjih držav, da imamo mi na tej lokaciji proizvodnjo vodika in da gre iz te proizvodnje vodik direktno v kompresor, v dispenzer in v vozilo. Ker vsak prevoz vodika iz neke druge države spet povzroča nek ogljični odtis in to ni končni cilj. Končni cilj je proizvodnja vodika na lokaciji, kjer ga potrebuješ in ga takoj na tisti lokaciji tudi napolniš v vozilo z pogonom na vodik. Mi računamo, da bomo v roku 3-4 let imeli lastno proizvodnjo vodika in to mogoče ne bo ravno svetlo-zeleni vodik, bo pa zanesljivo temno-zeleni vodik. Rekel sem temno-zeleni vodik zato, ker ga mi nameravamo proizvajati v parnem reformarju iz biometana
in pa iz električne energije, proizvedene v hidroelektrarni ali pa v kogeneracijskem postopku, kjer uporabljamo lesno biomaso kot gorivo. Zato temnozeleni. Temnozeleni ni uradni izraz, je samo nek, da nam ne bi kdo očital, da se mi hvalimo z nečem, kar ni čist res. Še nekaj odločnih korakov bo potrebnih, da zadostne količine ljubljanskega vodika postanejo realnost. A naši sogovorniki v en glas pravijo, da želijo biti na področju zelene mobilnosti zgled in ne le sledilci. Medtem pa so vodikovi avtobusi že danes realnost vse bolj številnih voznih parkov evropskih mest. No in tudi v Ljubljani so se na vodik že popeljali prvi potniki na liniji 2. Proizvodnja tega avtobusa normalno teče in je letno v Evropi se proizvede okrog 1000 do 1400 avtobusov. Tako da z tega vidika, če bo prišlo do interesa in javnega razpisa in bomo na tem javnem razpisu zmagali, potem bodo te avtobuse vozili po Ljubljani. Vodikovi, električni, plinski, pa še kakšna vrsta pogona se bo verjetno našla v prihodnosti. Ob razmisleku o pravi vrsti pogona se za konec še enkrat vrnimo na začetek. Če bi primerjali baterijska električna vozila in vodikova, najverjetneje baterijska električna niti ne bodo dražja, bodo morda celo cenejša. Kot ste pa že sami omenili, pa se lahko zgodi, da bi v tem primeru potrebovali nekoliko večjo floto, da bi moralo biti nekoliko večjo število vozil v rezervi, zato da bi lahko zagotavljali isto kakovost oziroma zanesljivost prevozov. Vendar pa se moramo zavedati, da v Ljubljani ponoči avtobusi ne vozimo. To je morda razlika napram kakšnih drugih večjih mest in zaradi tega smo tukaj nekoliko bolj fleksibilni, ker ima skoraj vsako vozilo 5 do 6 urno nočno okno, ko miruje in se v tem času lahko napolni. Tako da iz tega stališča nekako sklepamo oziroma ocenjujemo, da bi mogoče celo lahko z podobnim številom vozil izvajali prevoze tako z eno ali drugo tehnologijo. Ta trenutek strokovnjaki z vplivom ne vedo točno, v katero vrečo začeti metati denar. Namreč ni ene rešitve, ki bi bila primerna za vsa mesta. Kar že danes lahko in morajo narediti načrtovalci, je trezen in natančen izračun vlaganj in učinkov. Okoljski odgovor se torej skriva v matematiki.